Zakaj? Ja, v 19. stoletju, ne, že pod vplivom neke sodobne agronomske znanosti, že v bistvu beležimo poskuse pospeševanja živinoreje. Ne, in to pomeni, da bi Bolje hranili na bolje drugačnih hranili in travnikih. tudi križali in redili čedalje večje živali. Ta kmet, pričanje tega kmeta pa priča o tem, on se je pa temu uprl, ne, ravno zaradi tega, kot je sam izrazil, da on v bistvu Neka za tist... debela okorna krava ne more tako urno po Alpah. Ja, niso primerne za tiste višinske pašnike. Pa ne, se strinjate s tem, s tako utemeljitvijo? Ja, meni se zdi, da so kmetje dobro vedeli, kako kmetovati na lokalnem.